Že vrsto let v župniji Murska Sobota v času počitnic pripravljajo oratorij. To je široko vzgojno, prostočasno dogajanje namenjeno predvsem otrokom in mladini. V letošnjem poletnem oratoriju s pestrim programom, ki je privabil rekordno število otrok in animatorjev, vodja oratorija, gospod Aljaž Baša, kaplan stolne župnije svetega Nikolaja Murska Sobota. Letos imamo prvič oratorij dveh župnij skupaj, torej Murske Sobote in Martjanci. Mislim, da kar smo pričakovali število otrok in animatorjev, smo ta svoja pričakovanja dosegli. Moram reči, da je to naporen teden, a hkrati na koncu tedna, ki ga preživimo vedno animatori, čeprav utrujeni pravijo, to je bila bomba. Zato, ker vidimo nasmejane obraze otrok, zadovoljne starše, ki potem tudi še kaj napišejo po oratoriju, da je bilo dobro. Tako da tudi če, kak ste rekli, da je dež, mi danes preganjamo ta dež s solcem iz naših src in pa z otroško igrivostjo. Torej, to je velika razlika od taborjev pa raznih delavnic, ki jih drugi organizirajo čez poletje. Oratorij torej ima tudi delavnice, igre, ima pa tudi kateheze. Se pravi, to je poudarek na oratoriju, kjer poskušamo s pomočjo glavne vloge, ki je v oratoriju, vsako leto eno leto svetopisemska osebnost, eno leto svetnik iz življenja cerkve in potem poskušamo tega svetnika oziroma to osebo iz svetega pisma približati otrokom, da vidijo, da so lahko tudi oni podobni tej osebi, da je ta oseba bila tudi ena izmed nas in da poskušamo neke kreposti iz tega življenja teh ljudi, svetnikov in oseb iz svetega pisma tudi posnemati. Hkrati je to na nek način tudi, kakor ste rekli, priprava že na veroučno leto, ampak na nek način sklepamo veroučno leto z oratorijem, pa hkrati zopet že podajamo roko novemu letu, ki prihaja. Moram reči, da sem letos zelo presenečen, ker vsako leto se zgodi neko presenečenje na oratoriju. Torej imamo otroke od predšolske otroke, pa vse tja do 8. razreda. Ponavadi drži pravilo v cerkvi, da po birmi birmanci cerkev zapustijo, da je birma slovesen odhod iz cerkve. Moram reči, da je letos prišlo na oratorij okrog 20 birmancev. In ko smo gledali število skupin ostalih razredov, smo videli, da je birmancev največ na oratoriju. To pomeni, da čeprav kdaj duhovniki pa v cerkvi znamo jamrati, da mladih pa birmancev ni, sem na tem oratoriju dobil potrdilo, da pa so. Da je res ena zelo dobra generacija, namreč z njimi smo bili že v Padovi in Gardelandu in potem smo jih na nek način tudi spodbudili, da bi prišli na oratorij, k temu so se odzvali in sodeč po igrah, ko malo pomešamo otroke, vidimo, da se zelo dobro povezujejo tudi z mlajšimi, kajti mlajši v njih že vidijo nekega varuha ali pa vodnika, ki jim lahko pomaga in stoji ob strani. Da teče oratorij ves teden, tako kot mora, je potrebno po organizacijski plati postoriti veliko. To je dobra stvar, ki si jo župnikom razdeliva. Torej, jaz imam vse organizacijske stvari glede oratorija, razen kuhinje in vsega, kar se pod kuhinjo spada, do nabave materiala, do vsega. Ne. Imamo tudi farane, ki pripeljajo kakšne pogače, potem sadje, sok, vodo, tudi ena družina nam je že obljubila sladoled. Imamo pa potem tudi žene, ki so organizirane vsak dan po 3 ali 4 in vse kuhamo tukaj na župnišču, tako da se res čuti ta domači pridih, domače kuhinje, tako da tudi na župnišču mora zadišati po hrani in otroci so zelo zadovoljni s kuhinjo, no? Moram reči, ker imamo malico in kosilo. Pogled na skupine otrok in animatorja, ki se na poletnem oratoriju učijo tudi resničnosti življenja, da vedeti, da je med animatorji več deklet kot fantov. Aljaž Baša. Že skozi vse oratorije, pa tudi zanimivo za mladinske skupine, da je vedno več deklet, ne? Da fantje nekak še ne najdejo neke spodbude ali pa mogoče nimajo poguma ali korajže, da bi bili. Čeprav v birmancih, ki jih gledam tukaj na oratoriju, vidim, da jih je kar nekaj takih tudi fantov. In pa ja, oni so sami rekli, gremo še to leto zadnje na oratorij kot udeleženci, drugo leto pa tudi kot birmanci. Da vse zadnje, tudi pri oratoriju mora priti do menjave generacij med animatorji, to vedno učim mlade, da eno obdobje so eni in potem vedno morajo že pripraviti pot tistim, ki prihajajo za njimi. Odgovorno vlogo animatorke na oratoriju opravlja Mojca Mutvar. Njen pogled na dogajanje in vlogo animatorke.
Sama sem začela z oratoriji in že leta 2014, to pomeni, da zdaj že 8 leto sodelujem pri oratoriju. Kot mlajša sem se udeleževala oratorija kot udeleženka, potem pa prestopila med animatore, zdaj že med voditelja in sovoditelja. Letošnja tema oratorija pa je letos Sveti Ignacij Lojolski z naslovom Vse za Božjo slavo. Letos imamo zares prvič v naši zgodovini, res zgodovini cerkve, imamo prvič združeni oratorij, oratorij Martjanci in oratorij Murska Sobota. Letos se nam je pridružilo okoli 100 otrok, katere pa pazimo 20 animatorov z načelu z sestrami, hčere pomočnice in župnikom ter kaplanom. Začeli smo tako, zbiramo se danes na župnijskem dvorišču, začnemo z molitvijo, s himno, animatorji pa se dobimo že 2 uri prej, da vse pripravimo, se tudi mi duhovno pripravimo, potem pa se po himni odpravimo v vrtec Lavra. Tam spoznamo zgodbo, vsak dan je zgodba o svetem Ignaciju, ki jo pripovedujeta babica in Tomaž. In po zgodbi pa sledijo kateheze. Tam se poglobimo v današnjo temo, vsak dan imamo rdečo nit oratorija in tudi simbola, ker je letos sveti Ignacij Lojolski, ki kot vemo je bil vitez, prvo je bil vitez za ljudstvo, potem pa vitez za Boga. Spoznavamo preko njegovega oblačila, to pomeni ščit, ščit, oklep, čelada, meč in tako povezujemo dan. Po katehezah se odpravimo na delavnice, zmes imamo tudi malico, imamo prosto. Po delavnicah se odpravimo na molitev, odbije 12 ura, po molitvi pa začnemo s kosilom, po kosilu pa sledijo še velike igre. Igre predvsem povezujejo skupinske igre, imamo mešane skupine, tako da se starejši in mlajši otroci povezujejo tudi med sabo, imamo sklope iger, vse postaje, po postaje se pa menjujemo in tudi med skozi igre spoznavamo Ignacijevo življenje. Na kopališče se letos ne odpravljamo, se pa odpravljamo jutri že na romanje na Ptujsko goro. Še o počutju udeležencev na oratoriju iz prve roke animatorke Mojice. Na oratoriju letos dejansko so novi otroci iz župnije Martjanci. Tam smo imeli navado manjše oratorije, tako da letos zares spoznavamo tudi mi animatorji, ki prihajamo in se spoznavamo, kaj pomeni večji oratorij, več otrok, večje skupine. Tako da otroci so pa zelo navdušeni. Že po prvem dnevu vidimo, da zares uživajo, jim je skupnost zares všeč, igre, kateheze, res tako, tudi se mi zdi, da smo se animatorji zares potrudili in tudi med animatorji vlada ta skupnost, kateri povezujemo skupaj vse. V poletnih mesecih se po župnijah po vsej Sloveniji na oratorijih vsako leto zbere več 10 tisoč otrok. V teh dneh poteka eden največjih po številu udeleženih otrok v župniji Murska Sobota, kjer se mladi uživljajo v zanimivo življenjsko zgodbo, iz katere se lahko vsak od njih nauči kaj koristnega. Bravo.